Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes sem, veste kje, na zvočni kopeli. Tukaj v tem gozdu za hišo sem začela opažati gugalnice. Pač nekdo postavlja gugalnice, lejte takole. In enkrat, ko sem bila takole v gozdu, razmišljam, pa kako bi se jaz zahvalila temu človeku, ki je postavil gugalnico sred gozda. In dejansko srečam družino. Mislim, da je en otrok avtist in dejansko točno to družino srečam in je gospod rekel, da postavlja gugalnice zaradi tega, da otroka lažje motivira, da grejo v gozd. Je rekel, jaz to upam, da ni lastnik hud. In jaz sem prepričana, da ni zaradi tega, ker nekomu ne dela škodo in toliko veselja naredi ne samo svoji družini, ampak tudi nam, ki hodimo v gozd. No, sem gledala dobila sem povezavo in sicer zdravilna moč narave. Dokazano, kako gozd pomirja, kako gozd vpliva na žleze v možganih. Recimo, v možganih imamo center amigdalo in to je center za boj ali beg. Center, ki je povezan tudi z jezikom. Preko jezika grejo v amigdalo sporočila zadovoljstva in na konec koncev center, ki napaja oziroma ki je odgovoren za avtonomno živčevje. In to pomeni, da avtonomno živčevje vpliva na to, kako se krčijo, jaz upam, da kaj slišite, zato ker je veter malo popihal, kako se krčijo mišice, na katere nimamo vpliva, se pravi srčni utrip, peristaltika črevesja, kako potujejo na konec koncev tudi živčni signali. No, in ko gremo v gozd in se prepustimo zvočni kopeli gozda, to pomeni tudi veter, ptice, vsi zvoki narave enostavno vplivajo na dobro delovanje našega telesa. V tujini obstajajo prav zvočni terapevti, gozdni zvočni terapevti. In druga stvar, ko objamemo drevo, ko se dotaknemo drevesa, drevo občuti napadalca in začne sproščati neke snovi, ki dobesedno so, ki odganjajo škodljivce. Se pravi, drevo ne ve, ko se mi dotaknemo drevesa, ali smo mi lubadar, ali smo žolna, ampak dejansko sprosti enake snovi kot takrat, ko se želi škodljivca rešiti. In dejstvo je, da vsakič, ko gremo v gozd in se dotikamo dreves, smo deležni teh zaščitnih snovi, ki so pa dokazano zdravilne za naše telo. Tako da zdaj, če gledamo, lejta Slovenija je prepredena z gozdovi. To je ena zadeva. Na dosegu roke so. Druga zadeva, zadnjič je Sanja Lončar pisala članek in je rekla, da dobesedno gazimo po zeliščih. In to je res. Lejte, zdaj le ta trenutek, tukaj bom dala na tla, a vidite, so začele cveteti borovnice oziroma poganjajo listki. Listke lahko naberete in jih pijete kot čaj, v tem primeru, če imate neprestano željo po sladkem, ali pa tudi kakšen listek lahko požvečite. Dejstvo je, da niso strupene. In to je v bistvu čisto zdravilo za naše telo. Zadnjič, ko sem objavila čemaža, ne, čemaž, sem šla nabirati in je komentiral en gospod, da ja, zdaj se je pa to modna muha, ker je nekdo oznanil, da čemaž je zdravilen. In da zdaj vsi nabiramo zaradi tega čemaž, ker je pač to modna muha. Ampak dejstvo je, da naši predniki so preživeli z naravo, naši predniki so živeli, dihali z naravo, občutili naravo. In mi, bolj kot smo ločeni od narave stran, bolj smo sesuti. In lejte, zdaj v Sloveniji, hvala Bogu, nimamo možnosti občutiti utripa velemesta, ker dejstvo je, da Ljubljana je majčkeno večja vas. Ampak dejstvo je, da če ste bili v kakšnem velemestu, v kakšnem milijonskem mestu, se meni se je to dogajalo, kadarkoli sem bila, meni je zmanjkalo, zraka mi je zmanjkalo. Jaz sem hotela domov. Enostavno, pa ne glede na to, v katerem mestu sem bila, velemesto ni zame. Enostavno, zdaj vem, če se mi zmanjka stika z naravo. No, potem pa v tej oddaji vam bom dala povezavo, nekaj ni bo še na voljo. V glavnem, pravijo naprej znanstveniki,
da je narava dokazano antidepresiv. No, zdaj pa spet naprej. No, sem imela neke opravke v Škofji Loki in govorim z nekom, pač, a veste, sej, vsi smo nekje redne stranke in pač poklepeta z ljudmi. In gospod je rekel, da pred leti je imel obisk inšpektorja in so se otaknilo ene zadeve in kakorkoli sebe pripelal na rob norosti. V glavnem, in potem je šel k zdravniku. In seveda je dobil kup zdravil, od tega tudi antidepresive. Je rekel, 5 let sem tonul. Vedno bolj tonul to, da sem bil že cel sesut, nisem spal, postaral se je osivel. Je rekel, in potem sem se odločil za alternativo, odločil sem se za sebe, enostavno sem nehal jesti antidepresive. Zdaj tukaj pozor, pozor. Tisti, ki imate antidepresive, ne morate jih čez noč nehati jesti, ampak predvsem posvetujte se s farmacevtom, začnite počas zmanjševati doze in začnite delati to, kar deluje proti depresiji. Dejstvo je, da depresija je v porastu. Zdaj zaradi korone, zaradi vseh dogajanj, kar se dogaja, odpuščanja, strah, ljudje tonejo in se jim dejansko nekateri meša. In zato počasi začnite hoditi v naravo. Dovolite, da vas drevesa požegnajo s svojo zdravilno energijo. Dihajte, zdravite se z naravo, začnite nabirati zdravilna zelišča, ki so. Začnite, ne vem, z regratom, ki ga vsi poznate, ne morete spaliti. Toliko takih naravnih zadev je, ki so na dosegu roke. In počasi začnite zmanjševati zdravila, ker boste videli, da na ta način se boste absolutno boljš počutili. Še enkrat pozor, posvetujte se s farmacevtom. Ne rezati zdravila, zato ker vaše telo se je navadilo na zdravila in ne morete odsekati, ker to pomeni, da lahko doživite šok, ki je pa lahko še slabši. Lepo počas. Ampak, a ne? Zdaj, če vemo, da narava zdravi, če je dokazano, da narava zdravi, zakaj ne bi delčka tega vzeli, ker imamo na konc koncov na dosegu roke? A slište, zvočna kopel. Zvočna kopel. Gozdna zvočna kopel. Jaz se spomnim, ko sem imela mehne punce, smo šli enkrat tam v Gorajte in smo delali hiške za palčke. V glavnem iz rogovil, potem pa je mah in smo naredili hiške za palčke. Zdaj se, kako je zanimivo, zdaj, ko so moje punce velike, ko se z njimi pogovarjam, ko rečejo, mami, jaz se spomneš, pa smo to delali. A pa, ko so bile manjše, ko smo hodile v gost in so hodile po gostu in klicale, gobice, gobice. In na te verjeli, najdle so jih, zato ker imajo drugi kot, kot ga imamo mi odrasli. To je nekaj, kar usadiš v otroka, veste? Nekaj, kar je v njegovi zavesti, kar je v njem noter. In to je tisto, kar damo na konc koncev otrokom. Zato pojdite v gozd, pojdite v naravo in se zdravite z naravo. Ja, narava je zakladnica zdravja. Uživajte, imejte se radi in predvsem skrbite za sebe, zato ker samo vi ste v tem življenju pomembni.